se spomnite letošnjih žarometov? Naj vam osvežimo spomin. Med drugim smo tam srečali tudi Manco Špik in razkrila nam je, da pripravlja nov duet. Ne bi še ravno tako res razlagala, ampak ta oseba je danes tukaj. Kaj več kot tole? Krasen pant, krasna oseba. Takrat ni razkrila, zato smo vrtali naprej. Je mogoče Dejan Vunjak, kakaj gledamo tle? Mogoče pa res. No, zdaj, ko smo že zakorakali globoko v poletje, se je skrivnostna pevka oglasila pri nas na televiziji. Kaj več kot aprila, tudi tokrat ni razkrila. Zdaj le v konec avgusta, začetek septembra prihaja na vse, bom rekla, TV postaje in seveda na YouTube in na vse radije moja nova skladba Limonada. To bo poseben duet, ne bom še razkrila s kom, ampak se bo kmalu vse rešeno in vse boste lahko slišali. A mislite, da bi to lahko bil Dejan Vunjak? Z enim zelo simpatičnim izvajalcem, ki ga imajo ljudje zelo radi. Ful je prijeten človek in talentiran glasbenik, tako da to sodelovanje bo sigurno odlično. Opis je že pravi. Mi že komaj čakamo konec avgusta. Kdorkoli bo, bo pesem zagotovo odlična in vredna poslušanja. Drugače pri Manci sploh ne gre. Slišali jo bomo še na slovenski popevki septembra. Tam bom pela skladbo Kot bi te ustvaril, kdo pomeni, za mojo hčerko Lano je bila ustvarjena, tako da bo poseben trenutek ta festival. In konec leta še v enem duetu. Z eno hrvaško grupo. Ob vsem tem delu Manca letos ne bo odšla na nek daljši dopust. Tu pa tam za kakšen dan skočijo z družino na morje, za kaj več v poletju ni časa. Zdaj sem v taki ustvarjalni vnemi in se dela maksimalno, tako da v bistvu ful tudi moja služba meni kar dopustno. Največ uric preživi s hčerko Lano. Poletne dneve si krajša tudi z branjem. Velikokrat poseže po kakšni dobri knjigi. Ne toliko leposlovni, kot pa mogoče za to, kako biti še boljši človek, za osebno rast, duhovno rast. Pa zelo veliko se poslužujem literature tudi o starševstvu, o sočutnem starševstvu, kako v bistvu vzgajati iz srca. Manca definitivno tudi prepeva iz srca, zato se že veselimo njenih prihodnjih projektov.